Gržel. Odlična akcija, odličen strel Roka Grželja. Poleg zadetkov je pri futsalu tisti element, ki najbolj pritegne navijače, zagotovo preigravanje. V slovenski futsal ligi smo imeli že številne driblerje, ki so se lahko kosali tudi z evropsko konkurenco. Mednje zagotovo sodita Milivoje Simeunović in Rok Gržel. Z nekdanjima reprezentantoma in mojstroma skrivanja žoge smo se pogovarjali o skrivnostih preigravanja. Kako je bilo v preteklosti in kako danes? Pa ja, takrat je bilo, se je bolj igralo ena na ena in večina so pač v futsalu, so ljudje prihajali zaradi teh driblerjev in pač turnir je igralo zaradi tega. Zdaj se je pa vse spremenilo in je, časi so drugačni, tako da zdaj v bistvu lahko futsal igra vsak, ki ima pač neko šolo futsala in sploh v bistvu ne rabi biti dribler, ne. Se učiš v bistvu dribling z hitro, mislim, ko vlečeš žogo, enostavno si dribleš pač z žogo, ne, kar si jo povlečeš mimo. Tako včasih so bili pa pač, čim si bil ti nek dribler, so pač vsi bili, ne vem, bolj se je gledalo drugače driblerje, kot kar danes. Vrhunski igralci igrajo na situacijo, se pravi, ne tist, kar so si zamislili, ampak na situacijo. To so najboljši igralci in oni v tisti sekundi vse skalkulirajo, kaj morajo narediti in kako morajo narediti. Večinoma jim to uspeva. Tisti slabši igralci pa, bom rekel, pa si kar nekaj zamislijo in nekaj delajo. Pa enkrat jim rata, enkrat ne. V driblingu je odvisno, imaš tisto sekundo časa in v tisti sekundi časa moraš odreagirati. Najbolje, se pravi, moš videti, kje se nahajaš, kdo se nahaja pred tabo, kaj bo naredil, kako bo stal in kaj boš ti na koncu naredil. Velik stvari je, a potrebuješ jih v eni sekundi pač razmisliti, odreagirati, kaj narediti. In to uspeva samo najboljšim in to so redki igralci na svetu, pa redki igralci v Sloveniji. Greš v feeling, ne, vidiš tudi pač igralca, ki imaš pred sabo, vidiš kako je postavljen in pol z občutkom, ne. Veš, kakšni imajo driblinge, da grejo pač že študirajo, kaj bojo pač delali, ne vem, že naprej, ampak jaz sem ponovadi tako, videl igralca, kašen je, pač če se ti je zaletavo, si zmrknil, če si pa pač drugače proceno, da se ti umika nazaj, si pač neki drugega uporabil, si pač vlekel, ne. Tako da vse odvisno od nasprotnika v obrambi, ne. Ko sem pri 18-ih driblil in pri 28-ih ali pa pri 38-ih, to so, bom rekel, tri različni driblingi. Pri 18-ih sem driblil, kakor bom rekel tako, brez razmišljenja. Pri 28-ih sem že malo razmišljal, pa še je bila hitrost. Pri 38-ih sem veliko razmišljal, ni bilo več hitrosti tisti, ki je bila pri 18-ih. Ta tekma je točno, evo, pa 38, ko moram reči. Tam sem, v bistvu, tam mi je vse uspeval, tako bom rekel, ampak razlika med 18 let pa 38 je velika. Tam ne vem, če sem eno žogo zgubil, pa naredil kakšno kontro v igri ena na ena. Skoraj vse mi je šlo mem, tudi tisto, kar mi ni šlo, kar nisem šel mem, mi je ratal zadržati žogo, ne narediti napako, kaj še lenobnost. Tako da, to je ta razlika največja, ko si pač izkušen in ko driblaš, kolikor ko si, bom rekel, neizkušen in driblaš. Pa ne vem, če greš driblat enega, ne vem, zdaj govorim enega tujca, španca, italijana, ki te ne pozna in pač ne pričakuje od tebe, da ga boš neki driblo, pa ga lažje zdriblaš. Če te pozna in igralci, te bo lažje pokrivne in se pač tudi danes tej dobri igralci, ki so, se pač izogibajo driblingu teh igralcev, ki jih poznajo, ne.
sem bil še mlad, sem rad dal med nogami in sem bil atraktiven, z leti sem pa bil še dalje manj atraktiven v driblingu. Tako da to je, mislim, da je to tudi logično in nekak normalno, bom rekel tako.